This is my server lifeboat. We play today, sorry, but I haven't got loud. Hey, kannst du jetzt auch Lulu? Ja. Oh, Frieden. Mami, wie sreče snimati v angliščini? Mame. Rekord. Jaz smo kot dzven, ki se je Kris naučil to mnogo govorit. Mame. Kaj se je imel? Ja, vem, mogoč, ki se je to naučil mnogo govorit. O teh videih, ki gledava. A ja? Jen... To se odgovorili novno. Ja, jen govori nov pač. Ko boš vstal, prosim, sem to ljučil, da sem to ne božil. Takoj. Vse, kako ti? Mami, zvrte vše. Kako se še pa imela tam? Sam tep ne bi bilo pa nekaj všeč. Kaj je predolgo čas, no? Kaj pomeni Mad Men, mami? Hm? Mad Men. Nor mož, moški. Nor mož. Kaj pa Rampage? Hm? Rampage. Rampage, kaj? R-A-M. Memory je spomin. Ne, rem, ta No, ti je rekel, da če pride dol, da bo imel svoj set skvat mogoče pogledala. A ste ga naložili? Hm. Sem to naj bi bil eden kar krval film. A ste gledali včeraj? Ne, nismo. Zdaj? Pač mi
Kada da, ja ne, je rekao da kaj na još, ampak si želi u Xbox, in sam bolj, ja smo rekao da na Xbox. A vidiš? Pa ja. Dve uri. Pa ću i včeri, pa na dan pa včeri. U četvrtak nisva neč Xboxa igrala. Kao se uno ja. Tako dobro? Hm. A bi vaj tudi? Ja. A za darilo si je bil vesel? Ful.